Evo, tlele sporočam, da so mi Kranjsko sodišče še enkrat poslali vabilo. Ponovno vabilo osumljencu, zdaj imam pa 27.6.2019 ob 11.10. uri. Ne pridem jaz tja kaj in razložiti. Nič, isto so mi poslali. Lažno sem navedel, piše, da smrdi po kemikalijah. Še vedno smrdi po kemikalijah, pa smo danes. Ne vem, kjer ga smo, 9. Rožnika. Tako da Helga me ustrajno vabi na dogodek, na katerem mene nikoli ne bo. Ne? Lahko se pa nasadišmo, pomenimo, pa še enkrat pridejo pogledati, kje so kemikalije. Zdaj bom pa jaz tole skuril, zato ker lih rabim tlele za podkurt. Zdaj mi tole ožgal. A ne? Hvala za papir, ker drugač bi težko zakuril tole. Vidi, vidi. Helga. Bo ogenček požaril. Neumnosti.